Lepo pozdravljeni na spletnih pogovorih o cilji trajnostnega razvoja. Jaz sem Lucija Tacer, mladinska delegatka pri OZN in danes je z mano Iva Tanšek. Lepo pozdravljena. Hvala. Z Ivo se bova pogovarjali o sedmem cilju trajnostnega razvoja, o cenovno dostopni in čisti energiji. Preden pa začneva, bi na kratko povedala, kaj so cilji trajnostnega razvoja za tiste, ki mogoče še niste bili z nami. Torej, cilji trajnostnega razvoja so sestavljeni iz 17 ciljev za razvoj, katerim so se zavezale države članice Organizacije združenih narodov, med njimi je tudi Slovenija in njihov vsebinski namen je, da se omogoči trenutni generaciji, da na našem planetu lahko zadovolji svoje potrebe, brez da bi se ogrožala možnost, da bodo lahko to storile tudi prihodnje generacije. Najin pogovor bo trajal približno 45 minut. Če boste imeli kakšno vprašanje, komentarje, kot ponavadi, lahko napišete pod objavo. Jaz bom gledala v mesta, tako da če bo kdo uživa kaj vprašal, se lahko tudi odzoveva uživo. Mislim, da je to vse za začetek, tako da bo zdaj kar prešla na vsebino. Z mano je Iva, kot sem rekla, sodeluje pri projektu Enlight, ampak je aktivna na mnogih področjih, tako da Iva, ti bom kar dala besedo, da se sama malo bolj celovito predstaviš. Hvala, pozdravljeni vsi. Jaz sem Iva, sem diplomantka tržnega komuniciranja in pa odnosov z javnostmi. Študirala sem na Fakulteti za družbene vede, kjer trenutno tudi zaključujem magisterski študij. Manjka mi diploma, mislim magisterska, ampak upam, da bo to hmalj. Stara sem 24 let, trenutno pa delam kot komunikacijska svetovalka na Konsenzusu, to je komunikacijsko podjetje, ki se veliko tudi ukvarja z energetiko in dela na energetskem področju. Tako da v sklopu Konsenzusa delujem tudi v društvu Enlight. Drugače pa v sklopu Konsenzusa tudi delam z raznimi energetskimi podjetji v Sloveniji, pa tudi na različnih energetskih projektih, naprimer evropski projekt Newcomers, ki je v sklopu Horizon 2020 oziroma 2020. Ja, pa na Enlightovih projektih, kot je bil tale SDG 7 Hub, znotraj katerega smo potem ustvarili iEnergy Open Library. Wow, super. Zelo si aktivna, tako da še dobro, da si se sama predstavila. A nam lahko za začetek poveš, kako si postala aktivna na tem področju energije? Zdaj tako, ne, s temo trajnostnega razvoja in pa podnebnih sprememb sem se mogoče pobliže spoznala že na faksu, ko smo malo pač omenjali družbeno odgovornost in vlogo komunikacije o tem. Mislim, te teme nas dan danes itak vse posod obkrožajo, ampak mislim, da sem prej nek svoj doprinos oziroma svoje možnosti sodelovanja dojemala bolj v okviru neke osebne ravni, pa sem si kupila bombažne vrečke, pa sem se začela voziti s kolesom, peš hoditi, lesena zobna ščetka in bolj odgovorno nakupovanje. No potem pa že v času študija sem nekako ugotovila, da ne rabiš biti nujno naravoslovec ali pa iz neke tehniške fakultete ali pa politolog, da lahko postaneš malo bolj aktiven, da lahko tudi jaz svojo stroko in pa svojo izobrazbo v bistvu pripomorem k doseganju sprememb. No in to možnost sem potem dobila, ker sem začela delati v Konsenzusu, ki je zelo aktiven na energetskem področju. In potem sem se v bistvu počasi začela uvajati v energetiko oziroma se še uvajam v energetiko in energetsko področje, kar je pač res široko in zelo zanimivo, ampak je tukaj znanja za pridobiti, da ga kar ni konca. No in znotraj Konsenzusa sem potem začela sodelovati pri raznih projektih, kot je Enlight, pa Newcomers in ostalo. Super, všeč mi je, da si izpostavila, da ni treba, da si nek naravoslovec, da tudi lahko nekako prispevaš na različne načine mogoče. Tako da super. A nam lahko še predstaviš projekt Enlight za tiste, ki ne poznamo, tako da bomo vedeli, o čem govoriš? Gre v bistvu za neprofitno društvo, katerega poslanstvo in kar res znotraj Enlighta želimo doseči, je okrepiti energetsko pismenost, spravi izobraževati o energiji, o energetiki, ker mislimo, da lahko le tako v bistvu oblikujemo odgovorne in pa trajnostne odločitve na tem področju. V ospredje želimo postaviti glas
stroke, tudi v medijskih razpravah, torej glas, ki temelji na preverjenih dejstvih, na številkah, ne pa mogoče samo na nekem pretiravanju. Zato tudi sodelujemo z raznimi strokovnjaki iz različnih področij, tako naravoslovno-tehniških, kot tudi družboslovnih, se pravi, ne vem, fiziki, biologi, geologi, arhitekti, urbanisti, politologi. In pripravljamo razne projekte. Ne? En teh je, na primer, ta super knjižica o energetski pismenosti. Jaz jo toplo priporočam, ni dolga, pa veliko se bo to naučil. Pa tudi večji projekti, no, v zadnje čase tudi kak mednarodni. To je nakratko. A nam lahko malo več poveš, v katerih projektih si ti aktivna v okviru Enlight? V Enlightu sem zdaj sodelovala na projektu Open Education for a Better World. To se je projekt, ki se razvil, mislim, da 3 leta nazaj. Gre za globalni mentorski program, ki je širil v bistvu pismenost. In znotraj tega se je ustvaril ta SDG 7 Hub in potem tudi znotraj tega naš projekt iEnergy Open Library. To je globalna platforma za odprto izobraževanje v energiji in energetiki. Tako da to je bil projekt, v bistvu, na katerem sem jaz sodelovala, kjer smo ustvarili knjižnico raznih gradiv povezanih z energetiko v angleščini, v slovenščini. Upamo, da bomo razširili tudi na kjere druge jezike. Ta knjižnica je zastojn, gor so videi, grafi, infografike, priročniki, knjige o energetiki, zato da pač je izobraženost ljudem dostopna, da se ljudje lahko pogledajo, da se lahko odprto uporablja in naprej širi, da lahko ljudje uporabljajo to za poučevanje naprej profesori na šolah in tako dalje. Super, a to je kar na spletu ta knjižica? Uh-huh. Ok, a boš mogoče mi boš posredovala link, da ga dam na vrh, za kaj bi ti želel to pogledati, ker ja, zagotovo priročno, jaz bi si tudi mogla kaj prebrati. No, poleg tega sem pa še eno pri newcomersih, kjer sicer preko konsenzusa sodelujem, kjer smo komunikacijski partner, je pa evropski projekt v sklopu Horizon 2020, to je v bistvu evropski program Evropske unije za raziskave in pa inovacije. Je tudi v bistvu mednarodni projekt, kjer mi skrbimo za komunikacijo in diseminacijo ugotovitev. Projekt pa traja 3 leta, no, smo še bolj na začetku, ampak tudi ustvarjamo veliko zanimivih vsebin, ampak tu se pa bolj osredotočamo na energetske skupnosti. Torej, ja. A to pomeni strokovnjake? Ne, energetske skupnosti, to so v bistvu gre za neko široko paleto nekih akterjev, ki se združujejo v neke skupine in bodi si aktivno proizvajajo električne energije, jo hranijo, naprimer lahko je nek blok, ki ima sončne celice in se s tem proizvaja elektriko, lahko so pa večje energetske skupnosti, naprimer cele regije. To je bolj aktivna vključenost državljanov v proizvodne energije. Zanimivo. No, omenila si energetsko pismenost. A bi nam lahko povedala, kaj to pomeni? Sej, mislim, da okvirno si razumemo, samo mogoče, da razčlenimo, kaj vse spada v ta pojem. Pa če mogoče veš, kakšna je energetska pismenost med mladimi, dobra, slaba. V bistvu gre za razumevanje lastnosti in pa pomena energije na planetu, v naših življenjih, v našem vesolju. Pomembno je pa, da ne gre le za neko znanje in pa razumevanje, ampak gre za v bistvu tudi uporabo tega znanja. Se pravi, to znanje nam more koristiti, ko se odločamo o konkretnih zadevah povezanih z viri energije. V bistvu pomeni, da razumemo, kaj je v zadju energijo, ki jo dobimo skozi vtičnico, da razumemo, kje jo porabimo, kje jo največ porabimo, kje je manj. Da razumemo, na primer, da če izklopimo naš polnilc iz štekerja, ne bo to enako vredno temu, da pač ne gremo enega kroga z avtom, da znamo pa tudi odgovorno se odločati na področju energije in seveda potem to znanje vpliva na različnih ravneh. Na individualni ravni nam lahko zmanjša stroške doma,
potem na lokalni, državni, mednarodni ravni pa seveda pomembni tako v večjih političnih in drugih pač odločitvah na področju energije. Kaj pa mladi, kako misliš, da gre? Ne vem, prav, da bi imela kakje podatke, žal nimam, bi bilo zanimivo raziskati, mogoče za mojo magistersko, ko še nimam teme. Mogoče nam malo manjka, no, mislim, da bi lahko malo več časa in energije temu. Ker jaz, kot vidiš, včasih težko sledim. Ampak a te knjižice, ki si jo pokazala, na kakšen način lahko to pridobiš? A to je del tiste knjižnice? Ja, tudi, ja. Drugače pa na Enlightovi strani, če grete pogledati, je tudi zastojn navedena. In so tudi videi na to temo, razni strokovnjaki, ko govorijo po samiznih področjih. Knjižica je v bistvu razdeljena po raznih, po načelih energetske pismenosti, ki se v bistvu mal delijo po področjih. Eni so bolj fizikalni, drugi pol naprej, bolj družboslovni, bolj tehnični, ampak itak si pomembni, da celostno razumemo, kaj sploh energija je. Ja. A mogoče veš, če v šoli že se izvajajo kakšni projekti na to, da bi se res povezali z učenci ali pa če kakšni učitelji uporabljajo tudi take vire, da bi... Mislim, da je tudi, da smo z Enlightom imeli nekaj že sodelovanje, ampak mislim, da bolj s fakultetami, ne vem, če je tudi z osnovnimi šolami, tako da mogoče tudi na tem smiselno delati. To pa iskreno ne vem, no. Ni problema. Vem pa, da se izvajajo razni projekti tudi po Sloveniji, torej na našem, ampak drugi projekti, ki pa sodelujejo tudi z osnovnimi šolami. Tako da. Ok, cool. Ja, zaradi tega, ker jaz, če pomislim na osnovno šolo, mislim, da nikoli nisem slišala kaj na to temo. No. Mogoče smo kaj omenali pri kakšnih naravoslovnih predmetih, ampak da bi se pa prav v tem kontekstu... Mogoče glih tega povezovanja najbolj manjka v šolah, se mi zdi. Se se učiš, mogoče pri geografiji, vem, da smo se mi učili, kje so razni viri, bolj z geografskega vidika, potem pri fiziki nekaj, ampak noben te v bistvu ne uči povezati tega in pa mogoče pri večini ljudeh to ostane bolj razdrobljeno znanje. Ja, tako da mogoče kakšne take delavnice bi res pomagala ti tiste osnove povezati. No. Zanimiva. Pa omenila si SDG 7 hub, ne vem, če rečete 7 hub. To bo čisto iz navade, ker je mednarodni projekt in sem veliko to v angleščini v njem govorila. No, a nam poveš malo več o aktivnostih znotraj tega projekta? V bistvu je ta hub oziroma skupina nastala v kontekstu tega le Open Education for a Better World. To je projekt, ki ga je zagnala slovenska ekipa v sestavi UNESCO katedre odprte tehnologije za odprte izobraževalne vire in pa odprto izobraževanje, ki ima sedež na inštitutu Jožefa Štefana in pa v Univerzi v Novi Gorici. Gre sicer za globalni projekt, ki je pač pobudo dobil v Sloveniji. In potem so se v bistvu posamezni deli razdelili v hube oziroma delovne skupine, ki so bile sprva regionalno razdeljene, potem je pa SDG 7 postala prva, ki je bila pač tematsko vezana na en cilj, oziroma eno temo. In znotraj tega projekta so v bistvu nastali 6 projektov, tisto iz različnih koncev sveta, mislim, da so bili 3 iz Indije, eni Švedske, po 2 iz Slovenije. No in en teh projektov iz Slovenije je bil ta naš, ta knjižnica. Zdaj v to knjižnico smo mi že naložili več kot 100 gradiv. Zdaj pa upamo, da se bo ta knjižnica naprej tudi širila, da bomo lahko še nadgradili, da bomo še več gradiv lahko naložili. Drugače pa ja, drugi projekti so tudi v bistvu nanašali na energetiko, na energetsko pismenost iz raznih zornih kotov, se pravi iz trajnostnega razvoja, potem en je bil o zgodovini transporta, o izobraževanju o podnebnih spremembah, o električni energiji kot energijski prihodnosti,
Tako. Wow, zelo zanimivo. No? A kako pa misliš, da bi lahko bolj, v bistvu, zgleda, da delate na temu, da se izobražuje ljudi o tematiki, kako razumem? Mm. Kako misliš, da bi lahko mogoče pospešil ta proces, da bi se ljudje bolj zavedali, da bi v bistvu kljub temu, da imajo zaston na spletu, a ne, neko knjižnico, ker bi lahko te informacije našli. Kako misliš, da bi lahko nekako spodbudili ljudi, pa mogoče bolj specifično mlade, da zakaj bi moglo biti to pomembno, da se več izobrazijo o tem? Mislim, da mogoče glih med mladimi malo raste v bistvu to zavedanje, da tega znanja je premalo in da se moramo malo bolj izobraziti. Definitivno mislim, da bi več tega moglo biti v šolah, da bi se moglo in v osnovni, pa pol tudi v srednji šoli več osredotočati na te tematike. Zdaj pa mi se trudimo čim bolj interaktivno narediti, čim manj suhoparno, da nisem besedila, da nisem strokovnih 50-stranskih člankov, da gre za infografike, za videe, se pravi, da bi bilo čim bolj priročno, da bi bilo čim bolj privlačno v bistvu. Kaj več od tega pa ne vem. To bi zagotovo pomagal, se mi zdi, če ne zgleda tako kot učbenik, ampak mogoče malo bolj razgiban tekst. Mm-hmm. No, super. Tako da zdaj smo že malo spoznali vse te tvoje projekte. Ne vem, če si želela kaj še povezati na začetku, mislim, da sem te pozabila vprašati o povezavi v bistvu tvojega študija s to tematiko in kje vidiš, da mogoče kljub temu, da nisi, kakor si izpostavila, ne, iz neke znanstvene pa naravoslovne veje, kje vidiš te povezave, da vse en lahko dobro delaš na tem področju. Jaz mislim, da za doseganje kakršnikoli sprememb je vedno, sploh če gre za velike družbene spremembe, vedno rabimo komunikacijo, vedno je treba različne ljudi povezovati, vedno je treba ljudi spodbuditi. Velikrat smo zelo zasidrani v svojih navadah in v svojem prepričanju in je treba ljudi nekako premaknati. In mislim, da ima tu zelo veliko vlogo komunikacija in tu tudi tako mogoče ljudem zveni, da tržno komuniciranje pri tem nič ne pomaga, ampak so pač principi, ki se lahko prenesejo iz nekega tržnega okolja, tudi v neko bolj družbeno okolje na splošno in lahko s tistimi principi v bistvu si pomagamo pri komuniciranju, pri podpori družbenih sprememb, pri ozaveščanju. Ja, se ima veliko smisla. Ampak si predstavljam, kako bi nekdo na prvi pogled mogoče mislil, da je bolj usmerjeno neko, ne vem, firmo, tako tipično, kakor bi... Tudi to delamo. Ampak take povezave se mi zdi tudi so zelo pomembne, še posebej na tem področju trajnostnega razvoja, da bi se čim več ljudi tudi v take smeri usmerjalo. No? No, mogoče prav pri energetiki je tudi še to tukaj bolj vidno, ker je res veliko deležnikov, energetika je vse posod, je na gospodarstvu, je v prometu, je v tehnologiji, je v kmetijstvu, vse posod je in to je milijon deležnikov, ki jih nekdo pač more povezati. Ne. In to so velikrat, na eni strani imamo zelo tehnološko, naravoslovno usmerjene ljudi, ki mogoče ne znajo, ali pa tudi nimajo časa, želje na prav način komunicirati, na drugi strani imamo nas, vsak danje ljudi, potem imamo na tretji strani spet še politiko, imamo upravo in vse te stvari in podjetja in vse te stvari je treba povezati in tu res se mi zdi, da imamo komunikologi lahko veliko vlogo. Ja, sej, tudi na globalnem nivoju, če gledamo mednarodne odnose, podobno. No. Ampak dobra misel, da greva na naslednjo temo. Jaz ponavad vedno v sklopu teh pogovorov omenim to slovensko poročilo o ciljih trajnostnega razvoja, ker se mi zdi zanimivo, da malo pogledamo tudi, kaj je tam noter, pa potem še dobimo tvoje mnenje o teh temah. Tako da v poročilu je pisalo o tem nacionalnem energetskem in podnebnem načrtu
in cilj ogljične neutralnosti do leta 2050. In zdaj me zanima, če ti misliš, da smo na dobri poti do tega cilja, kakšna so tvoja mnenja? Jaz mislim, da imamo zelo dobro zastavljene cilje, tudi umestni cilji so super zastavljeni. Mogoče sam pot do njih nimamo še popolnoma jasno, tako da mogoče tu še najbolj manjka. No. Jaz se v kakje podrobnosti pa iskreno se nimam dovolj podlage, da bi se spuščala. No. Ok, potem da pogledala. Ja, to sem te želela že vprašati, ker smo imeli ene par tednov nazaj enega gosta, ki je govoril o vodi in čisti vodi in on se ukvarja z jezovi, torej Rok Rozman je bil, če ga slučajno poznaš, ampak je govoril v bistvu o tem, kar je bilo meni presenetljivo do takrat, če nisem vedela veliko o jezovih, da nekateri v bistvu povzročijo tako veliko škode okolju, da jih je tudi že Združeni narodi so nekatere vrste jezov že uvrstili na seznam energije, ki ni zelena. Tako da me zanima, mogoče kakšni so tvoji odzivi na to, pa kje vidiš največje potencijale v Sloveniji glede zelene energije? Jaz bi tu mogoče izpostavljeno super knjigo od Davida McKaya, naslov je Trajnostna energija brez razgretega ozračja, kjer on zelo zanimivo izpostavi v bistvu, kako ne smemo nobenega vira kar tako odvršiti. Torej, zavedati se moramo, da imajo vsi energetski viri svoje pluse, vsi energetski viri imajo svoje minuse. Eni več, eni manj, ampak ziher ima vsaj kakšno slabost. Živimo pa v družbi, kjer pač brez električne energije bi doživel kolaps. Potreba po energiji samo raste. In zato, ker zvečer najbrž noben mu ni do tega, da bi sedeli ob svečkah, bomo pač mogli pri produkciji oziroma pri proizvodnji energije prijeti neke kompromise. Seveda ti kompromisi se od države do države spreminjajo, ker ima vsaka drugačne lastnosti, ker ima vsaka svoje zmogljivosti. Se moramo pa zavedati, da ko govorimo o energiji, je sicer podnebni vidik zelo pomemben, ni pa edin. Moramo se zavedati pomena zanesljivosti električne oskrbe in varnosti električne in pa dostopnosti energije. Se pravi, ni dovolj, da mi le zagotavljamo, da je naša energija nizkooglična, ampak moramo poskrbeti, da je te dovolj, da je pravilno razporejena, da jo vsi dobimo, tukaj jo rabimo, da ne ostanemo sredno noči energije, brez energije, ker pač ni sonca ali pa ni vetra. Predvsem pa mora biti ta energija tudi nam cenovno dostopna. Ne? Tako da sistem zatem je izredno kompleksen, ta energetski miks ustvariti je zelo težko in je po mojem res težko prijeti do rešitve, ki bo odgovarjala vsem in v katerem nihče ne bo najdel neke napake. In so strokovnjaki, ki se s tem ukvarjajo že več desetletij in ne pridejo nekaj skupaj do neke rešitve, tako da mislim, da tudi jaz danes ne morem skombinirati nekega odličnega energetskega miksa, oziroma idealnega. Tako da mogoče se raj posredotočimo na to, da vsak poskuša optimizirati svojo porabo, da se poskušamo čim bolj izobraziti, da potem vsak nekako stvari svojo sliko v tem, kjeri viri so v redu, kjeri niso. Predvsem pa mogoče, da se zavedamo, da ni čist črno-belo. Ne? Ja, to je super, da si izpostavila, ker sem se zdaj nekaj spomnila, ker sem zadnjič dobila neke informacije, da naj bi bila neke študije, da v bistvu s tem, da bi šli samo na zeleno energijo, ne bi nikoli mogli proizvesti dovolj energije. A si ti kaj slišala o tem, ali je to čist? To se pravi, da se to tudi druge ne strinjajo, najbolj tako, da ne vem, jaz pač, na primer, v tej knjigi specifično za Veliko Britanijo piše, da oni z lastnimi obnovljivimi viri, tudi če bi jih ne vem kako poskušali. Ja, ravno to, ja. Ne bi dosegli svojih potreb in pač, treba je kompromise, treba je najti nek idealen miks, ampak ja, jaz definitivno potrebe bom podlage. Lahko probamo optimizirati svoje porabo, ne, pa delati na tem, da smo mi čim bolj pametni svojo energijo, da se zavedamo, kje jo porabimo, kak jo porabimo. Ja, zagotovo, to je
zanimiva za ideja, da v bistvu ja, če ni, ker jaz prej sem tudi, mogoče, če nisi zelo poglobljena v tem področju, pač razmišljaš o tem, da ja, zelene energije, čim več je bo, tem boljš bo, ampak v bistvu res tega izvedljivosti tega faktorja nekak. Pa veliko je tudi tehnoloških v bistvu problemov še na tem področju, ker pač predstavljam, če govorimo o sončni ali pa veterni energiji, mogoče nimamo še načinov, kako jo hraniti, nista pa zanesljivi, da bi pač od njih vedno lahko dobili energijo. Ne? Zato pravim, pač vsaka ima svoj plus, vsaka ima svoj minus. No, bo še zanimivo, ampak hvala za to priporočilo. Bom pogledala to knjigo. Zdaj sem te pa hotla še mal preden zaključiva vprašati, ker si ne predstavlja kar veliko projektov, pa sem prepričana, da nisi niti mogla vse omeniti, ampak kaj je mogoče bila tvoja najljubša izkušnja aktivnosti na tem področju, kaj si se, ali pa kje si se največ naučila, kaj je ena izkušnja, ki bi jo izpostavila mogoče? Uf, jaz na vseh teh projektih, ko delam, velikih je mednarodnih in je res fascinantno se pogovarjati za strokovnjaki iz cele Evrope, ki imajo take možgane, da mene vedno fascinirajo, kaj vse se oni nagruntajo in kaj se vejo in kako interdisciplinarni so in vse znajo povezovati, ko mene vedno sam prbije tule na stol. Tako da meni je to res zanimivo, pa všeč mi je, ker v bistvu jaz sem na teh projektih delam malo več kot pol leta in se skozi vse to učim in ker tukaj delam na v bistvu energetski pismenosti, sem obkrožena z vsemi fenomenalnimi viri, ki jih lahko potem skozi prebiram in se sproti izobražujem in res je fascinantno, koliko je vsega tega, koliko se je za naučiti, koliko res dogaja, koliko so ljudje investirani v to. Mogoče tudi to zanimiva stvar, ki je mene presenetila, koliko je v energetiki ljudi, ki so pripravljeni zelo aktivno sodelovati in širiti znanje in prispevati svoj čas, svojo energijo v velik tudi čist dobrodelnih, mislim, zastojn projektih. Ja, to me najbolj. To je zagotovo dobra energija. Če ja. Nekaj pripravljen dela za ston, najbrž ti je pa všeč. Pa res so zagnani, no. Super. Kar not povleče. Kaj bi pa svetovala mladim, ki bi tudi zanimala to področje, pa mogoče vidijo ta video, kako postati aktiva na tem področju? Kaj bi bili kakšni prvi koraki? Mogoče. Jaz sem imela mogoče to srečo, res, da sem pač prišla v podjetje, ki se je s tem ukvarjala in sem jaz preko tega pač imela neko vstopno točko. Ampak mislim, da je res veliko društev, tudi nam lahko z veseljem pišete, ki se ukvarjajo s tem, veliko je strani, ki jih lahko najdete, kjer se lahko izobrazite in potem pač bolj aktivno začnete vključevati v razne projekte. Teh projektov je vedno več, sploh na evropski ravni, znotraj tega, na primer, Horizon 2020 se izvaja veliko projektov, ki izvajajo delavnice, izvajajo milijon različnih stvari. Tako da, če ima kdo interese virov, res najde milijon in pa več, ko veš, več tudi najdeš priložnosti, ki se lahko pač vključiš. Ja. Super. Zdaj pa mogoče še za konec, zato ker si rekla, da se to fokusirate na energetski pismenosti. Če nekdo skipa ta video in mogoče pa gleda sam na konec, kaj so kakšne, sem vem, da ne moš celo knjižico povzeti, ampak tako par stvari, ki bi jih izpostavila ali pa če bi povzela par stvari, ki bi se jih zapomnili iz te teme, pa jih najbrž ne vemo. Če lahko izpostaviš kakšnih par stvari. Kaj bi izpostavila? Tukaj različnih področji pokriva, da res ne vem, kaj je bila tako ena stvar. Ampak mogoče, če že samo prilistate, noter je ena par infografik, pa še ena druga knjižica energije in mi infografike, ki vas bo tudi malo presenetilo, naprimer, koliko energije mi v enem dnevu porabimo,
koliko energije. Mene je to mogoče, eto, lahko vem, kaj je mene najbolj presenetilo, ker jaz prej nisem vedela. Koliko si mi predstavljamo, kak je ta poraba porazdeljena, pa je mogoče čist drugače. Vsi si predstavljamo, da gospodinstvo ful porabijo, pa v bistvu porabijo, ne vem, malo prek 20% celotne energije. Vse ostalo je. Največ je v prometu, to jaz naprimer nisem vedela. Potem naprimer znotraj gospodinstva, tako sem rekla, si predstavljamo, da nam hladilnik veliko porabi, pa da kupovnemo telefon, da veliko porabi, ampak v bistvu mislim, da je okoli 60% energije damo za ogrevanje. Tako da, vsa ta taka dejstva so mene najbolj presenetla, pa sem ful rada zanimiva dejstva, tako da mogoče te stvari meni najbolj ostanejo v glavi. In ja, ti da pa res celostno sliko, no? Od začetka, kaj sploh je v fizikalnem smislu energija, pol v bistvu na cel, kako energetski sistem funkcionira in na koncu v bistvu, kako pride do nas. Ja. No, super, sej mislim, da si kar zanimive stvari izpostavila, jaz to tega nisem vedela. Upam, da nisem zgrešila, kak je statistika za lampak. Ne, to je res, ja, dobro malo preveriti, kakšne imaš občutke, da to, potem tudi veš, kam usmerjati energijo, kot si prej rekla, čisto v vsakodnevnem življenju, ki lahko res mogoče največ doprineseš čist kot posameznik. Tako da, razen, če imaš še kakšne zadnje besede za ljudi, ki poslušajo, a imaš še kakšne zadnje povabila? Pridete počekirati našo knjižnico in našo spletno stran, pa ja, vedno je fajn več vedeti, to je meni. Tak da. Super moto. No, hvala Iva, ker si si vzela čas. Hvala tebi. In vsem lep večer. Adio. Adio.